Ura je 20 do 3, jaz že cel dan peglam neke fotke, rihtam prvo vožnjo Hyundai Ioniq, tistega, ki sem ga pel v Amsterdamu par dni nazaj. Drugače pa nič kaj dosti ne dogaja. Slišiš to? Zdajle je morala na mariborskem letališču pristati ena blazna mrcina. Kaj pa če bi šel jaz to pogledat? Sploh nimam časa. Sam bom šel vsem. Kolik si predrzen. Odkar sem slišal tisto veliko letalo pristati, je menil že ene 3-4 ure. There's a car coming. Kombi je to. Kombi. My bad. V očeh žarek sonca sveti. V očeh... This way. A kakšno veliko, kaj pride? V četrtek zvečer ob 6. veliki Airbus 320. Zamudila se vojaška transportna letala, s katerim je priletela slovenska vojska. Jenač, pa drugič. A ja, mim grede, dva dni nazaj sem naredil en tak mini test tega Renaulta Espace. Povedal sem večinoma lepe stvari, ven sem pa spustil, zato ker preprosto ni bilo dosti prostora v videu, tiste stvari, ki me pa malo motijo. Jih bom pa povedal danes. Ta avto ima... You wave to the girls on the bicycles? Yeah. Good job. Give me a high five. Give me a high five. She left me hanging. Novinarski kolega Gregor Žvab me je pa spomnil na to, da ima tale avto en tak manjši problem s cup holderji. Tukaj spredaj jih ima pod tole bdečo konzolo, dva, ampak preden se do njih pretelovadaš, preden nekaj ven vzameš, pa nazaj noter daš, stari, pa to traja. Drugač pa, če jaz pa Tamara hočeva videti ten velik avion, ga tudi vidva. Ok, mogoče tega ne bi smela narediti. Drugače pa to DC-9. Gema. Prvo avion, s katerim sem letel, ko sem bil še čist majhen. A veš tist, ki ti stosed neki kur za vogalom? Tep pa kauč smrdi, kaj je ena mađarska prekajena šunka. No to.